Z očetom sva ravno zaklepala garažo, ko sem od zunaj zaslišala šibak "Dobar dan." Odprla sem vrata in zagledala moža na starem kolesu. S ponižnim glasom mi je dejal, da prodaja kruh. Okoli balance je imel obešene vrečke puhastih belih žemelj in hlebcev, takšnih iz najcenejših pekarn. V njegovem glasu pa je bilo toliko žalosti, da sem nemudoma prosila očeta, da kupiva en hlebec. Vprašala sem ga, odkot je prišel. Rekel je, da se je s kombijem pripeljal iz oddaljenega kraja, da je kruh iz tamkajšnje pekarne. Nisem pokazala, da ne verjamem njegovi razlagi, ki se mi je zdela nesmiselna. Nekaj ur zatem pa sem ga na poti v Ljubljano zopet zagledala, precej daleč proč. Kako ves sam, z vrečkami kruha okoli balance, nosi oči polne obupa.